avare da usè. Sprauni se vispile, pisani palluni, najbol pa pače slakanje z bombuni. Sprauni se vispile, pisani palluni, najbol pa pače slakanje z bombuni. En aplauz naredimo za naše! Ja, super! Ule, Midoj znam, otroci ste znam, ati ste, mamice so, kamere so, vsi smo. Jaz mislim, da smo vsi. A smo pravi, da plešemo? A znamo tole plesa zele? Znamo. In kar skupaj, postavimo. Roke gor in zaploskajmo. Roke v bok in srito migajmo. Zdaj pa. Dvakrat desno, dvakrat levo, naprej in nazaj. Trikrat poskok in znopramice petaj. Ha, super, štega! Dvakrat desno, dvakrat levo, naprej in nazaj. Trikrat poskok in znopramice petaj. Ja, a so dober? Ja, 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 kar zaploskamo, ja, ja, čakaj, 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 kar te, super, super. Zdaj pa počas dol, pa na svoja mesta, pa se pa naprej pogovorimo, ok? Mirkamo stopničke. Kaj bi odrnjali, nič hudega nam ni. S pesmijo in plesom, dan polepšaj si. Kmalu spet se vidimo z novo pravljico. Do takrat pa srečno in naj vam bo lepo. Kmalu spet se vidimo z novo pravljico. Do takrat pa srečno in naj vam bo lepo. Ja, kole. Evo, Mido, a si Mido? Takole, pa se spet po dolgmu, dolgmu času vidite. A ste vi to videli, kaj? Koliko časa se nismo videli? Ene dve, dva meseca, tri mesece. A pa ste videli, kaj imamo novega tukaj noter? Radiatorčke, zato da imamo toplo. Imamo nov parketek, zaradi tega da je lepo. In zaradi tega se nismo zdaj mogli dvakrat videti. A ste bili fej žalostni? Zdaj morate reči, Marija fejst. Fejst. A ste bili fej žalostni? Marija fejst. Ja, no, pa kako. Ja, v redu. No, takole. Zdaj pa kar gremo mi lepo naprej. Kjer ga bi vi poklicali, recimo takole, ta prv na otroški lutkovni matineji? Kjer ga bi poklicali? Mojte potrebuje. Ja. Ej, štivo žakar, ti ste vse prebral in ti veš, kjer predstavca bo. Ampak pred predstavo nas pa pride še pozdraviti en škratek, ki nam pove, kjera predstavca bo, ki žreba nagradico in ki pove, kdaj bo naslednja matineja. A ga pokličemo? A ga? Ja. Kako mu je ime? No, tako, no. A smo kar pripravljeni? Ja, no, pa kar dajmo. Tri, štiri. Slava bo predstavca! Da, bolj slišiš, le, zdaj ne vem, a jaz ste ga že kje videli? A že kje je? Ni, ni, ni. E, bomo še enkrat. Tri, štiri. No, poglejmo, kje si zdaj, jaz si prišel. Kaj, kje, kje, kje? Kdo? Kje? Kje? Grem zdaj jaz pogledat. Grem zdaj jaz pogledat. Ok, pa grem pa kjele pogledat. Ok, pa grem pa kjele pogledat. Aha, ha, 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 ti škratak. Ti kaj pa je s tabo? Jaz si čevo tako ti dobro, a ti čevo dobro. Da vam povem, kaj govori. On je maškara, vidite, kot kaže ima belo brado, a bo držal tako, a ne? Ne, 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 ne. Že v redu, že v redu. Ne, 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 au! Kaj ga boli? A ga vprašamo, če zobe boli? A te mogoče zobek boli? Ja, vse sem vse, au! Kje, kje au? Tukaj je au? A je to vse au? A tukaj je au? A ti si meni? A ti si meni? A u to vse, da u ne, u ne, aha, ja, no. Prav, zmeni. A če si ma an celu do? Aha. Ja? A boš ti kar sam povedal pa? A če mi je rad, ja se uva, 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 dobro, ja, kar pejmo naprej. Ne, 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 ne,
V redu. No, tako. In zdaj bomo mi žrebali risbico, ampak pri tem moramo še... Takole. A se kdo spomen, kaj bi za noganka zadnjič? Ne, jo bom jaz prebral. Nihče se ne more brez njega roditi, kaj šele koga iskreno ljubiti. Koga je to? A se otec. Kaj? A se otec. A lahko mi se počaka, otroci zdaj govori. A se? Otroci govori. A to je se? Ja. A veste, kaj je to? Ste oganali? A, kaj? Dol, kaj še ne? Kako? Srčak je, seveda, srčak, tako, ja. Jaz sem se kar nekaj videl težav, a ne, punčke so narisali, a ne, fantki pa poj, kar neki niso hoteli, pa tako, no. No, ne, zdaj je, zdaj je, kar je. A, boš zdaj žrebal, si pripravljen? Ja, ja, kaj se. Dobro, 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 dobro. A, čakaj. Čas. Takole. Takole. Ja, še bi zdi, še tole bomo dali ven. Tegale bomo, da tole bomo dali ven. Takole. Ja, tako, in srkala, ja, srkala, no, takole, dober je, ja, a dej, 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 aha, dober je, hvala lepa, ja, hvala lepa, takole, in to je narisala srečnica, Tanja. To je še vidjel. Bravo, Tanja, mu kaj zaploskal, Tanji? Plos, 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 plos. Kakšna lepa maškrca ti, kaj? Takole, Tanja. Takole, takole, preklončkaj. Takole, to je darilce. Sila, vidiš, jaz teh stvari tukaj ne poznam. Super si! A, živjo, vidi! Ja, nekaj mej, pa pa, živjo. Takole, a, škata, kaj smije, še kaj nisa povedala? Seveda ne, zdaj morava dati midva še v ganko naslednjo. Dobro, pa jemo pogledati, takole. In zdaj, v ganke za stare ate in mame. Nekaj mam je, nekaj atov je, v redu, to bi mogoče šlo. V ganke za slone na huduljah, imamo kakšnega slona na huduljah. Si kaj so? A, aj to vzali? Ne, to je gospod s kamero, veš, to so take, to so take nogice velike, to niso hudulje. Ja, tako, potem v ganke za duhove izpod strešja. Teh še dobro, da jih ni. Žabe na motorjih. Ena motoristka je zadej, ampak ni žaba. Za turbo želve tudi ne. Ne, to ni. Se pravi, v ganke za otroke. Takole. Ma, a dobro poslušate? Ja? Neč se sliša, ma dobro poslušate? Ja! Lepa poslušajte. Majhne nožice, pikčasta krila, med zelenjavo se skriva. Kljub! Še jaz samca! A se rekel ovca, sem te prosil? Ne, nikdo vode! Dobar, še enkrat preberem. Majhne nožice, pikčasta krila, med zelenjavo se skriva. Če je to, ja? Vemo? A mu kje mu povedal? Vemo, vemo. Pa, sam še namik. Eno tako fajno maškrco imamo tukaj noter. Če je to, če je ne, vode. Če je to, vode. Ok, to sva, v redu. Zdaj pa moram povedati, če škratak predstavček, kot vidim, danes ti ne boš nič povedal, to da bo mogel jaz več povedati. Kaj bomo, kdaj je naslednja matinaja? Če je šorci, ki je šorci, vrede. Ja. Vrede. Dobar je. Ja? A mi, mislim, da jaz vem. Tole, ne pozabi. 15.3. imamo otroško matinejo. Narišete risbico, v ganko smo povedali, veste, kaj narišete, prinesete risbico in ste lahko žreba za eno lepo nagradko. A smo zmenili? Ok, a naslednja predstava, zdaj lepa je kjera predstava? Vojče na pozitivne! Super. Ej, jaz se tako, tako, vse sem povedala. Škratek predstavček, pozdrav Zobka, eno petko. Tako, lepo se imej, pa se vidimo. Opa, živo. Pomahje bomo, pomahje bomo. Tako, lepo se imejte in uživajte v predstavci. Pa, pa.
kakor miške, da bi v njih škrabjala. Nimam vreče, da bi sreče vanju si nabrala. Moja hiška, hrastova šiška, luknica pri luknici. Moja sreča, strgana vreča, dobre volje me drži. Našla sem cekinčak. Oh, kaj naj z njim? Ha? Živim, kupim si kolo. Hm? Ali pa skiro. Ali pa biserno ogrlico. Ha? A bo dovolj? Ne bo. Živim, piskrček si kupim. Jagod van naberem, prijatelje povabim. Ha, tako bo. Kupite, kupite lončke za kavo, za čaj, vsak naj si svojega kupi zdaj. Kupite, kupite, daj boljša juha, v mojem loncu se skuha. Rabite kakšen lonček, kupite, kupite. Dobar dan, gospod lončar. In piskrček bi si kupila. O, deklica mila, ga boš komu podarila? Oh, ne, ker zase ga bom obdržala. Bom sladkih jagod van nabrala. Kaj praviš na tegale? Ne. Ne. Kaj pa tale? Ne. Tegale? Ne, no, ne. Takšnega, v barvi rdeče. Tale je rdeč. Ta je pretemen. Pretemen? Tale je svetlejši. Pak ta je premajhen. Ne. Premajhen? Joj. Tale je zadnji rdeč, upam, da ti bo všeč. Ja, ta je pravi. Bele pike in rdeč. Ta mi je zares všeč. Ja, seveda. Tule imate še denar, gospod lončar. Pa nasvidenje. Srečno. Srečno. Ja. Kupite, kupite, pri meni lonce piskre za krajcar dobite. Kupite, kupite, lonce za kavo, za čaj, vsak naj si svoje nakupi zdaj. Sem prehodila, ampak lonček lep sem si kupila. Sem hudo se utrudila, zato zdaj malo bom počila. Lonček tule odložim, takole, in se v mehko travo zavalim. Tako. Aha, samo paziti moram, da ne zaspim. Takole.
toplo. Zdaj pa še vrata zaklinem. Tako. In okna zagrnem. Ja, sedaj pa bo. In sedaj vse uredim si tako, da v hišici novi res bo lepo. Živim. Najprej mizo si postavim. Mizo si postavim. Tako. Mizo postavim. Par blazin si še pripravim. Blazine pripravim. Tako. Pa še ena. In takole. Ja, sedaj pa bo. Na tako. Joj, ja pa še pometem, da bo čisto. Še pometem, da bo čisto. Ja, tako. Še pometem. Kdo pa je? Kdo pa trka? Jaz sem muha po brem Šulija. Vzemi me pod streho. Zunaj tako pada dož. In mrzel veter piha. Ja, kaj pa znaš, muha po brem Šulija, kaj mi daš? Plešem in godem, da je veselje. No prav, pa vstopi noter. Nama bo krajši čas. Na, tako pridi. Hvala ti, mojca pokraculja. In zdaj ti zaplešem in zagodem. In skupaj zapojeva, da se bo vse kresala. Pa dajva, pa zapojva. Biskrčak, mezinčak, kupljen za cekinček. Sveti se kot murček, milnak je mehurček. Sladek kot bombonček, poči kot balonček. Poči kot balonček. Družbo vam povabi, name razvedri. Sonca ne Čulja, tudi jaz bom legla. Tudi jaz ležem. Lahko noč, muha. Lahko noč. No, kdo je že spet? Kdo naj obudi? Kvak, kvak, kvak. Jaz sem, žaba puska kulja. Vzemi me v hiško, mojca pokraculja, da ne bo mokra. Ja, kaj pa znaš, žaba poskakulja, kaj mi daš? Skačem in rekam, da je veselje, kvak, kvak, kvak. No prav, pa vstopi noter, žaba poskakulja, da bo krajši čas. Kvak, kvak, uf, kvak, kvak. Ja, kdo pa je že vse v piskrčku? Jaz sem Mojca pokrajculja. No, in jaz sem muha pobren čulja. Hvala lepa, hvala lepa, kvak, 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 hvala lepa. Piskrčak, mezinčak, kupljen za čekinčak. Sveti se kot murčak, moj nad je mehurčak. Sladek kot bombonček, oči kot balon. Povabim, da me razmetri, sonca ne pozabim,
jaz bom kar tole malo zatremala. Takole, reda, ja, nocoj pa res ne bom miru. Kdo je že spet? Kdo trka? Jaz sem, zajček trepet, ajček. Zunaj strašno grmice bliska. Zemi me pod streho, mojca pokriculja, da me ne bo takoj strah. Ja, kaj pa znaš, zajček trepetajček, kaj mi daš? Z gobčko migam, veš, a je zelje, hrustam, da je veselje. Naprav, pa naj bo. Pa vstopi noter, zajček trepetajček, nam bo krajši čas. Ja. Koliko pa vas je že v piskrčku? Jaz sem Mojca pokrecuja, hišico pometam. In jaz sem Nuha Bobrenčulja, iz kota v kot letam. Jaz sem pa Žaba Puska Kulja in skačem in rega, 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 da je veselje. Da je veselje. Rega, rega. Še jaz se potem stisnem k vam, ker izgubljen sam po gozdu pekam. Pa se stisnem. Rega, rega. Lahko noč, Buha. Lahko noč, Mojca. Lahko noč, zajček. Lahko noč. Ja, kdo se daj ob tej pozni uri na okrog kolovrati in nam ne pusti zaspati? Kdo je? Ojoj. Kdo je? Kdo trka? Jaz sem lisica, zvita tica, dojna Mojca. Vzemi me pod streho, zunaj brije burja. Ja, če kaj znaš, spustim te noter, drugače pa ne. Seveda znam, seveda znam. Jaz sem vezilja, moškra in šivilja. Kako je mraz. A spustimo noter še lisico, zvito tico? Ja, Žaba, kaj misliš? Spustimo. Rega, rega, pa dajmo. Pa pridi noter. Oj. Pa bo krajši čas. Ja, glej, no glej, se je že polna hiša. Jaz sem Mojca pokrecilja. A tako, kdo si pa ti? In jaz sem Nuha Bobrenčulja. Jaz sem pa Žaba Puska Kulja. In jaz? Jaz sem pa zajček trebetajček, veš, ja? No, pa se vam še jaz pridružim. Lisica, zvita tica. Ja. Tako, ja, Žaba. Piskarčak, mezinčak, kupje za cemiček. Svegi se kot murček, milna je menuček. Sladr kot bombunček, uči kot balunček. Vam pobabim, da me razvedri, sonca ne pozabim, solze naj suši, pravljico prestrižem, svet naj se iskri, dobro voljo prišem, ki je slepa dosti ni. Lega, lega, kvak, lega, lega, kvak. Jaz bi kar tukaj malo zadrimala. Ja. Tudi jaz se zleknem, takole.
A, kako prijetno toplo. Rega, rega. Ja nocoj pa res ne bo miru, no? Kdo je? Kdo trka? Jaz sem, medved godrnjač. Spusti me noter, mojca pokralculja, da ne bom vas mokal. Ja, kaj pa znaš, medved godrnjač, kaj mi daš? Nabiram strt, sabo nosim panj medu. Ojoj, mojca pokralculja, spusti ga no noter, se bomo sladko imeli. Prav, pa stopi noter, zate se bo že še našel prostor. Saj vas je pa kot čebel v panju. Ja, jaz sem Mojca pokrajculja, hišico pometam. In jaz sem Uhabo Brenčulja, iz godove kot letem. Jaz sem pa Žaba Puska Kulja, skačem in rega, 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 rega. In jaz, jaz sem pa Zajček Trepetajček, izgubljen sam po gozdu bega. Jaz sem pa lisica, zvita tica, moj škra in šivilja. Jaz sem pa medved godrnjač, sabo nosim pan medu. Medu? Medu? Jaz sem medved godrnjač in če mi kdo ne da miru, ga stresem iz hlač. Zato mi dajte zdaj mir, ker bi rad spal. Tako je. Prav ima, spat pojdimo. A prav, kmalu bo dan. Rega. Lahko noč, medved. Lahko noč, mojca. Lahko noč, žaba. Lahko noč, rega. Lahko noč. Lahko noč, muha. Lahko noč, zajček. O, lahko noč, lisica. A lahko noč? Lahko noč. Mojca pokracuje. Tako je. Spite, kar spite. Žaba je zaspala. Tudi zajček in muha. O, mojca, spi, medved se mrči. Kar spite, kar spite, da jaz lažje med poližem. Globoko spite, jaz pa cap, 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 cap. K vanju se prikradem in mljesk, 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 med poližem. O, kako sladko. Slučaj, še zajčku smrček namažem. In zdaj smuk na planju zbriše. Ojoj, vrata so zaklenjena. Kaj bom pa zdaj? Zdaj me bodo pa dobili. Joj, no kdo pa cvili? Jaz sem lisica, zvita pica. Mojca, trebuh me boli. Joj, no pa stopi v kuhinjo in si skuhaj kabilico. Mir, če ne bo dir. Odpri, mojca pokracuje. Odpri, no, mene tako zelo trebuh boli. Odpri, mojca. Kdo že spet razgraja? Lisica laja. Ne, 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 jaz že ne. Ma lisica, ves čas vstaja. Ne bo držalo. Zajček razsaja. Ja, že ne. Lisici trebuh lagaja. Skuhaj, da je džaja. Tale rom-pom-pom pa že predolgo traja. Lisica od meduze taja. Ne, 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 to pa ni res. Ne, mene trebuh boli. Moj pan medu je prazen. Kdo je med polizal? Ojo, jaz ne.
Ne, trebuh me boli, mojca pokraculi odpri brž, jaz moram, ma ne Nič moram. Ne odpiraj, najprej bomo ugotovili, kdo je med polizal. Oh. In potem ga jaz, medved godrnjač, stresem iz hlač. Oh. No, poglejte, zajče ga je polizal. Ja, no, že pokažem. O, lisica zvitetnica. Ne, še zdaj se ne polic. Naj se lisica izkaže. Jaz, medved godrnjač, sem ostal brez medu. Če najdem tatu, ga stresem iz hlač. Ne, medica. Lisica, zvita tica, med poliže in jo med grmovju striže, kvak, kvak. Moj piskrček je šel narazen. Kvak, Moj kvak. Pan medu je prazen. Ja, kaj bomo pa zdaj, rega, kvak. Jaz, medved godrnjač, poiščem lisico in jo stresem iz hrač. In jaz, zajček, trepetajček, se bom odtresel. Ja, ja, žaba puska kulja, bom pa kar odplesala. Kvak, kvak, rega, rega, kvak, In jaz muha pobren čulja, bom odplesala. Kaj pa jaz, mojca pokreculja? Ja, jaz bom pa čerepinje pobrala. Da bi v njih škrabjala, nima vreče, da bi sreče, vanjo si nabrala. Moja hiška, hrastova šiška, luknica pri luknici. Moja sreča, strgana vreča, dobre volje me drži. Lonec. Torej, to je bila pravljica o mojci pokrajculji. Upamo, da vam je bila všeč. Ja, sedaj vam zaželimo tisti, ki greste v maškare, da se imate zelo lepo. Mi pa se vidimo in vas hkrati tudi vabimo, kako smo rekli, 15. marca. Se pravi, v nedeljo, v bisti uri, da spet pridete, takrat bo pa predstava o semaforju in zimi. Tako da vabljeni, do takrat se pa lepo imajte. Nasvidenje. Nasvidenje. Čau, čau. Ljubav.